Varnost je tista, ki je na prvem mestu, pa tudi, če je tle pa tam zaradi tega kakšen zastoj. Moram pa reči tudi, da so ljudje včasih, torej udeleženci v prometu včasih premalo strpni. Včeraj sem bil na poti iz Obale na, v Ljubljano in moram reči, da smo se skupaj z enim rešilcem znašli v situaciji, ko pravzaprav zaradi ravnanja udeležencev skoraj da ni bilo prepustnosti tega rešilca. Tako da tudi udeležence bi pozval, da so strpni, da ne iščejo krajših poti, ko je zastoj, ne upoštevajo pravila in seveda pač stojijo v vrsti tako kot si dobro. Kakšno je vaše stališče nad tem, da se je minister Blačič vozil z modrimi lučmi po avtocesti utiral pot rešilcev? Glede modrih lučk, nisem bila seznanjena s tem, da ostala ministrstva, kjer ni posredi varovanje, varovanih oseb, uporabljajo modre luči. Kolikor sem dobila pojasnila do sedaj, so bile te modre luči razdeljene v času predsedovanja, torej pod prejšnjo vlado. Pravila so jasna, ve se, kdo modre luči sme uporabljati, to je zelo omejeno, zato sem že sprožila postopke, da ugotovimo, na kakšen način so bile razdeljene, kdo jih je nabavil in da te luči potegnemo nazaj. Kakšni bodo ukrepi, ko boste uvedeli za te modre luči, kdo vse jih ima, zaradi, ko jih je dobil zaradi predsedovanja? Kot rečeno, ni upravičeno, da jih uporabljajo avtomobili vseh ministrstev in zato bomo te luči pač odstranili tam, kjer ni primerno, da so. A se vi tudi daj s kakšnimi modrimi lučmi vozite po avtocestah ali pa po drugih Dobite cestah? Jih ni. Dobite jih. Ali se vozite z kakšnimi plavimi lučmi, kdaj pa kdaj? Ne, to sem se pa v prejšnjem mandatu. Hvala. Kadar je bila nujna vožnja. Tole je pa vaš, pravde, ne? Gospod Boršek, lahko na drugo temo. Minister Blačič se je vozil s šoferjem z modrimi lučmi po avtocesti, predvidena kazen za takšno početje 12.000 evrov za ministrstvo, za šoferja 500 evrov in za Blačiča, ne vem točno koliko, ampak vseeno zanima me nekaj drugega. Ali imate vi znotraj policije zdaj kakšno preiskavo, kdo v sebi lahko imel te luči modre in kdo jih lahko sploh uporablja in kaj se bo zgodilo v tej zadevi? Poglejte, ne moramo sicer govoriti o preiskavi, govorimo pa lahko o tem, da dejansko v okviru same policije oziroma na splošno državne uprave se upravlja in se bo upravljal pregled tovrstnih primerov in tudi bodo posredovane usmeritve posameznim subjektom, ki pač uporabljajo tovrstne stvari. Dejstvo pa, da tudi o teh primerih, a ne policija, mora ukrepati kot v vseh ostalih primerih. Ali res drži informacija, da so te modre luči šoferji pridobili, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo? Se pravi, vsi ministerski avtomobili so vladni, so dobili takšne luči? Poglejte, počakamo, da dobim informacijo, kaj so rezultati samega pregleda. Hvala. Prosim. Vladni Audi 6, vlato črne barve z zapomenjenim zadnjim stopu, državnim zborom, in posnemo za tega, da dokažemo, da imamo skoro večino vsi te vladne avtomobili tudi signalne luči. In verjetno uporabljajo šoferji po svoji pameti. Dalje je od ministra za pravosodje. Ste mogoče zamudili zaradi gužve na avtocestah? Iz Pariza. Gužve na avtocestah v Parizu so pa takšne, da rabiš za 10 km v 2 uri in ne moreš vidjeti. Kaj pa tele modre lučke, gospod Blačič? Ja. Kako to, da imate nameščene v službenem vozilu? Že ko sem prišel na ministrstvo, so bile nameščene, jaz njihov namestitev nisem ukazal, tudi nikoli nisem odredil njihove uporabe. In očitno v avtomobilu, tako kaže, ne smejo biti in so tudi umaknjene. In tako da, seveda, s tem zvezi se jih pač ne more očitno uporabljati, to je bila napaka. Jaz sem povedal, kaj se je zgodilo, jaz sem videl, da jih je takrat voznik uporabil, pomagal je, sprašal, kaj se dogaja, rekel je, da bo pomagal rešilcu, ki se je zavozdil.
odgovornost, ki iz tega izhaja, jo seveda sprejemam. Moral bi poznati ta predpis, nisem ga, to je moja odgovornost in tako da, kar bo za poravnat proračun, za to ne bo nič trpel, to bo vse moja odgovornost. Ste tudi za šoferje mogoče poravnati? Šofer se je sam odločil, smo nisem odredil. Vsak svoje. Dobro, hvala.